Zdravo, družba, ker ste me v komentarjih zelo gnjavili, da moram nujno čim prej objaviti nekaj o ta novem telefonu. Evo, vam ustrežem in nič ne zamerim, v redu je, da gnjavite, če vas to zanima. Torej, tule je Apple iPhone 4, oplemeniten s 4 silikonskimi nožicami, ki sem jih sam gor dodal, ker še nisem dobil obljubljenega mi ovitka bumperja, ki jih telefon ščiti pred padci, tako da tole je zelo dobra začasna rešitev, tako da če pade, se ne bo razbil, ker je strukturno zelo močen, je pa malo krhek, ipak je tule steklo in na zadnji strani tudi steklo, seveda zaradi dizajnerskih razlogov zdizajniran je tako malo na brown, spominja v izpred ne vem koliko pol stoletja in še več. Tak res švabski dizajn, meni je všeč. Raven, sporeden, kot en monolit iz Odiseje 2001. Na hitro preletmo samo novosti, kakšna je razlika od prejšnjega modela. Najprej mečken je težji, ker je bilo glas tudi drugače leži v roki, nekaterim to ne bo všeč. Mogoče je bil res za v roko prejšen boljši, ampak ta je nedvomno lepši. Ekran je nov, nov displej z ločljivostjo 960x640 točk, kar znese tam 326 pikslov na palec, kar je zelo visok, tam približno kot knjige, kot tisk. Tako da črke za brd so zelo razločne in ostre, tako da je to en velik napredek in hmalo pričakujte podobne zaslone tudi na drugih telefonih. Nova je kamera in sicer na obeh straneh. Tale je kamerca s 5 megapiksli, ki se jo uporablja tudi za fotografiranje, zelo dober senzor. Tule je pa manjša kamera z manjšo ločljivostjo, ki služi pri FaceTimeu, pri videopogovorih, da sogovornik vidi tudi tebe, ko se pogovarjaš z njim. Na splošno je čutiti, da je močnejši, da ima več rama, menda ima 512 rama in to se pri performansu tudi zelo pozna. Občutno hitrejši je od prejšnje različice, občutno hitreje dela multitasking, recimo pogledamo iPhoto, se zelo v trenutku odpre in ne čutimo nobenih pauz med scrollanjem ali pa zelo je odziven, no. Torej tako zelo hitro se odzove, bolj kot prejšnji model. S tem smo lahko zelo zadovoljni, vsaj jaz sem. Tudi baterija zdrži mečken dlje. Zdaj je popoldan, ura je 5 in zjutraj je bil napolnen. Zdaj smo na 81% baterije, kar pomeni, da bo zdržal še en dan, kar je boljš, kot sem navajen. Antena. Problemi z anteno ba je, da če tule, kjer sta tile dve anteni, to je ena, to je druga, da če jo tule kratko spojiš, ne, če narediš kurz šluz, da pade signal, ampak meni se to ne zgodi. Evo, držim ga, smo na 5 barih, na 5 črtah, ampak nekak noče mi pst. Torej, pri nas v Sloveniji tega problema z anteno še nisem uspel reproducirati. Ne rata mi. Tudi če ga držim za takole nekak, če ga čisto objamem, signal kar ne pade. Pa poskusimo, da vidim, nisem se zlagal, ne. Ne pade niti za črtico, glej. Tudi če ga prav objamem v roke, noče. Je pa res, da nisem na 3G omrežju, če ima to kakšno vezo, najbrž ne, to je Edge, kaj pa vem, toliko se pa tudi ne spoznam. Kličem Godlerja na FaceTime v Ameriko, zastojn. Ej, zdravo. Poročaj, kako je v LA-ju? Odlično, sem pa našel nekaj, kar nima vsak. Kaj pa je to?
vodo, ki jo je Steve Jobs pil na predstavitvi. Gre za njegovo flašo. A si bil tam? Valjda. In si jo šel pa spizdit, ali kaj? In sem spizdil Steve Jobsovo flašo. Zdaj pa ližem ta ustnik skozi. Kaj še? Ja, zmore po novem špilati tudi HD videe, tja do 720p, lepši je, drugih novosti pa ni. Tako da, če ste zadovoljni s svojim iPhone-om 3GS in ne potrebujete boljšega fotoaparata, potem skor ni razloga za nakup novega, ker je ta tako malo lepši, drugače v bistvu enak dela, sem lepši, pa malo hitrejši, pa malo dlje. Zelo je lepo.